Definitivno diagnoze rak ne pričakuješ nikoli, ne glede na to, koliko si star in kaj se ti dogaja. Jaz sem sicer takrat se tako zelo racionalno tega lotila, ne moram reči, da ni bilo čisto nobenih čustv, seveda pridejo tudi dnevi, ki misliš, da ne bo šlo naprej, pa pol vseeno gre naprej. Tudi na začetku sem si mislila, ker so mi drugi govorili, boš videla, rak te spremeni, ne, sem si mislila, ne, mene ne bo spremenil, ne. Kaj govorijo, ja, definitivno te spremeni, mislim, danes lahko rečem, da mi je dal rak bistveno več, kar mi je vzel. Zelo pomembno je, da sprejmeš, da se ukvarjaš s tem in na nek način, da se boriš, ker se boriš za svoje življenje. Kljub temu, da sem vedno hotela svojimi dejanji ali pa življenjem izstopati iz okvirjev, tega nisem izgubila, me je pa bolezen naredila mogoče bolj egoistično, kar pomeni, da bolj sebe postavim na prvo mesto, da naredim nekatere stvari, ki so meni bolj pomembne, da me ne motijo razmetane stvari doma, ker točno tam ostanejo, tudi ko se vrneš. Ugotoviš, da je bolj pomembno, da se imaš dobro, kot da imaš doma pospravljeno.